Von žara, privabi, stanovan, vsem poznane goste. Jo, jaz ne bom tako velik, sem že doma. Čeprav, malo pa bi piknil. Znate, da niso vse ribe zdrave? Ene so tudi zborja. Ej, ta brez glutena je zame. A imate vsi za jest? Kdo še ni vzel bučke? Humar? Pa ti boš sok, a bi sok. Ej, krenok je zmagal. In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki iz Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas. Najhitrejša roka Lidl Plusa. Ho! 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 Ha! S plusom na dlani vsak gost prihrani.